Univerzum je živ. V vseh svojih oblikah, kakor kakšna misleča žival. Kakor misleča žival. Kamen. Kamen, recimo, je misleče in čuteče bitje, tako kot so to rastline, zveri in človek. Zvezda, ki sije, prosi, prosi, da jo gledamo. In če ne bi bili preveč zaposleni sami sabo, bi razumeli njen jezik in njena sporočila. Človek mora svoje dihanje, oči in ušesa uskladiti z dihanjem očmi in ušesi vsega vesolja. To pomeni, da obstajajo obče znanje in resnice, ki jih je človek posedoval od nekdaj. Po mojem občutenju in izkušnjah je v vesolju le ena materija in ena vrhovna energija z neskončnim številom manifestacij življenja. Najlepše je to, da z odkritjem le ene skrivnosti narave odkrijemo tudi druge. Ne skrivajo se. So. So tu okoli nas. Le mi smo slepi in gluhi zanje. Če se čustveno povežemo z njimi, pridejo k nam same.